Lucije se je iz spanega naselja skozi leta spremenila v mesto z 8000 prebivalci. Pridobljen status mesta pa je potrebno upravičiti. Vsako sodobno mesto potrebuje zelena pluča. New York ima Central Park, London ima Hyde Park in Paris se podnaša z Elizejskimi poljanami. Lucija bo lažje dihala, ker bom uredil arboretum na lokaciji med Marino in trgovsko poslovnim centrom. Arboretum bo krati odlična točka druženja tako domačino kot obiskovalcev.